Vsem prebivalcem na območju upravne enote želim lepe božične in novoletne praznike. Naj božično sporočilo miru in ljubezni ogreva vaša srca skozi vse dni prihajajočega novega leta 2009, ki naj bo za vse vas, kar se le da, zdravo, srečno, veselo in zadovoljno, polno medsebojnega sodelovanja in razumevanja. Obenem pa tudi državljankam in državljanom iskreno čestitam v dnevu samostojnosti in enotnosti.